Kako je biti na drugi strani kamere, pa rečemo v varni bližini Angelce Liković? Ker v prejšnjem reality show, v katerem si sodeloval, sta bila vsak na svoji strani kamere, ne? Ja, zdaj jaz jo takrat jo nisem sicer poznal, jaz sem jo pa spoznal v zadnji vdaji. Moram reči, da je kar spremenila mnenje v meni. Ja? Spoznal si jo kot kaj? No, kot simpatično mlado damo z lepimi nogami? No, le, zdaj to ni treba zdaj tako, ne. Ampak, če ona ima neko svoje mnenje, ki ga vztrajno zagovarja in ga zna tudi povedati, ne. Tudi argumentirati, no. Jaz sem delal prejšnji teden intervju z njo, moram reči, da mi je bil simpatičen pogovor, no. Čeprav se ne strinjam z marsičem, ne. Ja, no, jaz se tudi marsičem ne strinjam, ampak se da z njo lepo pogovarjati, ne. Mm-hmm. Ona tako, on stran kamer, ne, ker se kamere ugasnejo, je zelo vredno, no. Mm-hmm. Tako, na kameri je pa samo svoja, ne. Je lažje komunicirati zdaj, ko sta oba dva na isti strani kamere? Ja, mislim, se prej nismo imeli nekih pogovorov. Mm-hmm. A ni tle meni zdaj zvonil telefon? Zvonil ti je telefon, res je. Če je me fora? Čaki, samo je.